Franc Ježekovič, profesor zoologije na FNMJ, odeležil sem se Erasmus Plus izmenjave na univerzi v Patrasu v Grčiji. Prej sem se s kolegom Georgijem Mitsanisem poznal samo preko maila, zdaj so pa lahko skupaj načrtovala raziskave biodiverzitete Grčije. Dodana vrednost te zgodbe je bila, da sem spoznal nekaj tudi že upokojenih profesorjev, recimo Johna Ondrija, ki velja za prvega ali pa razvijalca študija biologije na njihovi univerzi. On je prišel z novimi znanji o vzpostavitvi naravoslovnih zbirk in z velikim veseljem je bilo gledati zbirko njegovih malih sesalcev. Ta zbirka je potem postala osnovni gradnik, okrog katerega smo zasnovali novo raziskovalno področje. Načrtujemo že nadaljne raziskave, predvsem biodiverzitete krtov in se nadejamo novih raziskovalnih uspehov.